Nocoj v novicah. Šarec je odgovarjal na poslanska vprašanja. So informacije do Pop TV-ja prišle iz kabineta predsednika vlade. V Tomišlju priredili velikonočno razstavo. Kandidati SDS za evropske volitve obljubili borbo za vse volivke in volivce. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v večernih novicah. Premier Marjan Šarec je danes v državnem zboru odgovarjal na vprašanja poslank in poslancev. Ob vprašanju njegove vizije za Evropsko unijo se je videlo, da se mu o vprašanju niti najmanj ne sanja, saj se je le zapletal. Podobne odgovore je podal tudi na druga vprašanja poslancev. Premier očitno misli, da je na vaški veselici, ne pa v državnem zboru. S poslanskimi vprašanji predsedniku vlade Marjanu Šarcu ter ministrom in ministricam njegove vlade se je začela 7. redna seja aktualnega sklica državnega zbora, ki tokrat traja komaj 2 dni. Predsednik Slovenske nacionalne stranke Zmago Jelinčič je spregovoril o noveli zakona o praznikih in dela prostih dnevih, ki jo predlaga koalicija skupaj z nadkoalicijsko levico, vlada pa predlog podpira. Z novelo predlagajo, da bi se dan vrnitve Primorske k matični domovini preimenoval v dan priključitve Primorske. Jelinčič je izpostavil, da bi bila s tovrstnim preimenovanjem praznika kršena mednarodna pogodba. Mednarodna pogodba, ki to določa, vrnitev, je bila podpisana v Parizu 10. februarja 1947. Točno piše, da je bila Primorska vrnjena Jugoslaviji. To so dokumenti o spolnoj politici SFRJ, leto 1947, prva knjiga. Moje osebno mnenje je, da se nehajmo ukvarjati z imeni praznikov, ampak dajmo vedeti, kaj prazniki obeležujejo. Žal imam vtis, da za ta praznik veliko Slovencev niti ne ve, ravno zato, ker ni dela prost dan. Imamo še en ne dela prost dan, imamo še en dela, ki ni dela prost, in sicer je to Maistrov praznik, priključitev Štajerske. Poslanec Slovenske demokratske stranke Anže Logar je spomnil na zavrnitev premijeja Šarca, da v Evropskem parlamentu predstavi svojo vizijo prihodnosti Evropske unije. Slovenija bo svetu Evropske unije predsedovala v drugi polovici leta 2021. Poslanca Logarja je zanimalo, kakšna je premijejeva konkretna vizija razvoja Evropske unije. Nabor teh tem je kar širok. O konkretnih prioritetah se pa strinjamo, da je ta hip nemogoče govoriti, ker do druge polovice leta 2021 se bo še marsikaj zgodilo. Ko sem iskal vaše izjave o viziji Evropske unije, je še najdlje prišla tale, citiram: "Verjamemo, da je Evropa dober projekt, potrebujemo pa korenite spremembe." Kakšne spremembe? V kateri smeri? Kaj bo zavzemala Slovenija pri vsem tem? Želimo si Evropo solidarnosti, učinkovito Evropo in Evropo, ki jo bodo vodili kompetentni ljudje z novimi vzorci razmišljanja. Kdo po vašem mnenju so ti novi ljudje z novimi vzorci razmišljanja? Je to gospod Erjavec, Cerar, Bratušek, vi, Luka Mesec, Teresa May, Salvini? In kaj so to novi vzorci razmišljanja, ki bodo Evropo pripeljali naprej? Slovenija bo pripravila nabor dosjejev, ki jih bomo obravnavali pod našim predsedovanjem. Trenutno delovna skupina že dela na tem. Do takrat se seveda še marsikaj lahko spremeni, ne nazadnje tudi te vlade lahko ni več takrat. Mislim pa, da je precej od tega odvisno, kdo vodi Evropsko komisijo in kdo vodi evropske institucije na splošno. In vse je odvisno od evropskih volitev in kakšen bo rezultat. Ni odvisno vizija Evropske unije od tega, kako se boste vi odrezali na evropskih volitvah. Jaz sem hotel od vas danes slišati, kaj boste vi naredili. Kateri so ključni izzivi, ki jih vi vidite pred sabo kot predsednik vlade. Časa imate pretek, kot sem rekel, zakonodajnih predlogov v državnem zboru ni, zato se sprašujem, zakaj vi ves čas uporabljate. Poslanec Nove Slovenije Aleksander Reberšek pa se je v vprašanju predsedniku vlade zavzel za izgradnjo alternativne trase hitre ceste do Velenja, in sicer mimo Arje vasi in ne, kot je predvideno, mimo Šentruperta.
Izgradnja hitre ceste je izredno pomembna za prebivalce Koroške in pa Velenja, ki na njo resnično že predolgo časa čakajo. Spoštovane prebivalke Koroške in pa Velenja, ne tukaj posebej podarim. Hočemo cesto za Korošce, ne za gradbene barone. Zamujamo, marsikje zamujamo na karavanškem tunelu, zamujamo na drugih zadevah, ampak ne zato, ker ne bi delali. Zamujamo zaradi razlogov takšnih in drugačnih, ki so vedno prisotni pri teh investicijah. Zakaj država želi graditi hitro cesto do Velenja, ki bo sama izgradnja trajala 6 let, dražja bo za več kot 200 milijonov evrov več, uničila bo 119 hektarov najboljše kmetijske zemlje, porušila 147 objektov, od tega 43 stanovanjskih hiš, gradila 3 tunele in pa 11 viaduktov, dolgih več kot 800 metrov in visokih več kot 30 metrov. Hkrati pa postavila še 5 kilometrov protihrupnih ograj in ne nazadnje razselila 40 družin oziroma 150 prebivalcev. Namesto da bi država gradila hitro cesto s priključkom v Arji vasi, ki bi bila zgrajena v samo letu in pol. Kot sem povedal, če bomo šli spet v spremembe trase in ne vem kakšnih postopkov, potem te ceste ne bo še dolgo, dolgo, dolgo. Poslanec Reberšek je še poudaril, da je namen izgradnje predvidene trase en sam. To je kraja denarja slovenskih davkoplačevalcev. Velika afera s prisluškovanjem je bojda razburila slovensko javnost, a v resnici vsi vedo, da gre le za prikrivanje nesposobnosti Šarčeve vlade. Ves pomp okoli afere je služil samo temu, da so ljudje malce pozabili na katastrofalne razmere, ki vladajo v zdravstvu in sociali. A kdo je to zgodbo sploh zakuhal? Pop TV jo je objavil prvi in to s tajnimi prisluhi Sove, kar je nezakonito. Sprašujemo se, ali so zaupni prisluhi tokrat pricurjali kar iz kabineta premijeja Marjana Šarca. Ključni državni podsistemi zdravstvo, vojska, sociala so na najnižji točki, ko lahko rečemo, da država ni več sposobna opravljati temeljnih funkcij, a očitno to Marjana Šarca ne skrbi. Ta je šele po 7 mesecih prvič sklical svet za nacionalno varnost in to za povsem trivialno zadevo, razkritje poskusov vplivanja hrvaških predstavnikov na poročanje Pop TV o prisluhih v arbitraži med Slovenijo in Hrvaško, kar je svojevrsten precedens v zgodovini naše države. Gre namreč za nadaljevanje prisluškovalne afere Piran Gate, ko naj bi hrvaška vlada skušala preko posrednika vplivati na Pop TV, da ne bi prišlo do razkritja, kdo naj bi stal za prisluhi v arbitraži med Slovenijo in Hrvaško. A dejstvo je, da je ta afera blef za prikrivanje resnih strukturnih težav in da je namenjena reševanju propagandnega trobila LMŠ. Znano je, da je poročanje Pop TV izrazito na strani politike premijeja Šarca. Znane pa so tudi povezave med novinarko Suzano Perman in Šarčevim svetovalcem Damirjem Črnčecem, ki je že večkrat pred kamerami nastopil v vlogi komentatorja glede varnostno-obveščevalnih zadev. Povedano je tudi dejstvo, da nekdanja novinarka Pop TV Irena Jojeva kandidira na listi LMŠ za volitve v Evropski parlament. Pop TV je nato senzacionalistično razkril ime obveščevalca, ki je stal za snemanjem pogovora med slovenskim arbitrom Jernejem Sekolcem in agentko Simono Drenik. Objava imena obveščevalca Davorja Franiča je po poročanju omenjene televizije pokazala, da za arbitražnimi prisluhi stoji Hrvaška. Predstavnik lastnika več hrvaških medijev in prijatelj številnih hrvaških politikov Ivan Tol je namreč poskušal preprečiti objavo imena. Podpredsednik Komisije Državnega zbora za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb Žan Mahnič je to komentiral z besedami, da je poročanje Pop TV, da so skušali preprečiti njihovo ekskluzivno poročanje o tem, da je SOA prisluškovala našima Sekolcu in Drenikovi, zaskrbljujoče, vendar v Sloveniji vsakodnevni pojav, sploh pri Pop TV. Lastniki in odgovorni uredniki glavnih slovenskih medijev so tesno povezani z levo politično opcijo in preko njih ti mediji dnevno propagirajo
propagirajo leve politične stranke. Med njimi omenimo le Uroša Hakla, Bojana Petana, Stojana Petriča, Tjaša Slokar Kos, Matijo Stepišnika in Gregore Polža. Seje Sveta za nacionalno varnost se je v imenu stranke SDS udeležil poslanec Franc Breznik, ki pa je po seji zatrdil, da udeleženci sestanka niso prejeli bistveno več informacij, kot so jih imeli mediji pred zasedanjem sveta. Še več. Breznik je takrat ocenil, da je vse skupaj pripravljeno kot nekaj za dnevno politične namene, ne pa da bi šlo pri vsem skupaj za nacionalno varnostno informacijo. Zato sem zahteval, da se pred ministri, pred predstavniki, da se objavi, torej, da se direktno objavijo posnetki v eni izmed tihih sob, da se soočimo, ali je ta informacija sploh drži ali ne drži. Torej, predsednik vlade mi tega ni dopustil, torej tega sklepa nismo sprejeli. Ob tem se pojavlja vprašanje, zakaj ne. V povezavi s tem se pojavljajo informacije, da je afero v javnost posredovala kar Sova sama oziroma kabinet Marjana Šarca, saj je dejstvo, da Šarec pred evropskimi volitvami potrebuje zunanje političnega sovražnika. Njegova vlada dela bolj malo, pokazati nima praktično ničesar. Ali bodo v zadevi prisluhov uvedli ustrezno preiskavo, pa so nam Sove zgolj skopo odgovorili, v vseh primerih suma odtekanja tajnih podatkov agencije v javnost agencija ukrepa v skladu s predpisanimi notranjimi postopki, vključno z uvedbo notranjih nadzorov. Nikakor pa ne gre spregledati niti dejstva, da je za imenovanje arbitra Jerneja Sokolca poskrbil nekdani predsednik republike Danilo Türk. Z njim je vzpostavil stik v OZN, oba pa tudi povezujejo s sodelovanjem z nekdanjo Udbo. Türk pa je ob tem še poskrbel za svojo ljubimko Vasilko Sancin, ki je masno zaslužila na račun arbitraže. V njen žep je namreč pospravila kar 53 000 evrov. Veliko pa pove tudi dejstvo, da je Šarčev državni sekretar Črnčec še leta 2016 terjal razčiščenje škandaloznih prisluhov, v katere se je ujel arbiter Sekolec. Takrat je med drugim pompozno zapisal, da je Sekolec dobil 500 000 evrov od Slovenije, nato nas je izdal Hrvaški, sedaj pa izginil ter da je v našem nacionalnem interesu, da se škandalozna hrvaška objava arbitražnih prisluhov popolnoma razčisti. Zastavlja se vprašanje, kdo je Sekolca izbral in ključno, ali je slovenska policija za njim razpisala mednarodno tiralico. A očitno je, da vsa ta vprašanja za Črnčeca niso več pomembna, vlada pa raje stopnjuje napetosti s sosednjo Hrvaško za namene kampanje pred evropskimi volitvami, kjer bodo favorizirali Šarca. Glede na vse povezave je velika verjetnost, da je informacija pricurljala kar iz kabineta predsednika vlade in če to drži, je to dovolj velik razlog za odstop Šarca. Premier Marjan Šarec je v odgovoru na poslansko vprašanje danes ocenil, da bi se pri projektu hitre ceste do Velenja morali nehati preganjati okoli tras in namesto tega začeti z gradnjo. Če ne bomo tretje razvojne osi začeli hitro graditi in je tudi hitro zaključili, bo stagniralo gospodarstvo in vse druge stvari, je opozoril premier v svojem klasičnem slogu. Pozabil pa je, da je predsednik vlade sam, torej je dejstvo, da se pri tretji razvojni osi nič ne premakne, njegova krivda. Na mejnem prehodu Obrežje so v nedeljo policisti v prtljagi 29-letnega državljana Hrvaške našli pištolo in 50 nabojev. Kot so sporočili z policijske uprave Novo mesto, je voznik kombiniranega vozila iz Hrvaške na mejni prehod pripeljal popoldne. Pištolo in naboje pa so policisti pri pregledu prtljage našli v potovalni torbi. Orožje so zasegli, zoper 29-letnika pa bodo uvedli postopek o prekršku zaradi kršitve določil zakona o orožju. Z današnjim dnem se bo začela uporabljati večina novosti novega družinskega zakonika. Glavna je prenos pristojnosti za odločanje o ukrepih za varstvo koristi otroka s centrov za socialno delo na sodišča. Zakonik prinaša tudi prenovljene določbe o starševski skrbi, svetovanju parom v težavah in skupnem starševstvu v primeru razveze. Spreminja tudi definicijo družine. Družinski zakonik družino opredeljuje kot življenjsko skupnost otroka, ne glede na njegovo starost z obema ali enim od staršev ali z drugo odraslo osebo, če ta skrbi za otroka in ima do otroka določene obveznosti in pravice. Tako se na široko odpirajo vrata LGBT ideologiji, ki je bila zavrnjena že na dveh referendumih.
Turistično društvo Krim pa je že 17. leto zapored za Veliko noč pripravilo posebno razstavo. V prvih letih so bila samo razstave potic in peciva, kasneje pa so to razširili na domače orodje. Ker je bila razstava iz leta v leto bolj obiskana, so k sodelovanju povabili še vrtec in šolo iz Tomišlja, seveda pa ni manjkala niti razstava pirhov, leto so jih razstavili kar 2400. Turistično društvo Krim je že 17. leto za Veliko noč pripravilo prav posebno razstavo, kjer ste si lahko ogledali velikonočne jedi, pirhe na 101 način, stare pripomočke in še kaj. Leto se ta potekala to soboto in na cvetno nedeljo v dvorani gasilskega doma Vrbljene Strahomer. V društvu pravijo, da so bile v prvih letih razstavljene samo potice in peciva, kasneje pa so svojo dejavnost razširili še na domače orodje. Ker je bila razstava iz leto v leto bolj obiskana, so k sodelovanju povabili še vrtec in osnovno šolo iz Tomišlja. Prve razstave so bile zamišljene kot razstava peciva, velikonočnih jedi in pripomočkov. Iz tega pač bilo eno od začetka je bilo jajce oziroma perho, kakor so pač gospodine prispevale, kasneje smo ugotovili, da je to mal in smo sami v društvu kupili jajca in pobarvali. Vsakoletno velikonočna razstava je nekaj posebnega, saj jo vedno tematsko obarvajo. Denimo pred 4 leti so se spirhi spomnili domače občine Ig in njene 20-letnice. Na to so razstavo posvetili koliščarjem, predlani so jo posvetili gasilcem in njihovi 110. Obletnici delovanja, lani pa so se spomnili na 20. maj, svetovni dan čebel. Na letošnji razstavi, ki je bila obarvana z narodnimi motivi, je bilo kar 2400 velikonočnih pirhov in vse so pridno pobarvale članice njihovega društva. Oziroma neki skupaj, imamo pa eno članico, Jelko Minati, ki jih je pa pobarvala sama okrog 700. Med poticami, pletenicami in kolači so bili nad vse zanimivi in nekaj posebnega velikonočni ptički, ki jih je za razstavo spekla Iva Lesica. Poleg vseh sort potic, od tradicionalne orehove, potratne, pehtranove, kokosove, pa so gospodinje spekle tudi. Čemažev kruh z orehi, to je tudi zdaj v modo prišlo, kakle le pod Krimom imamo veliko tega čemaža. To so štrukeljčki, pa potem šarkeljni, pisani kruh s špinačo in s paradižnikom. Iva se je za letošnjo razstavo še posebno potrudila, saj je spekla še. Na novo, to se pravi, ne par let se peče tudi ta lepotica kokosova in suhimi slivami. To je tudi en poseben okus. To sem pa naredila, ker naš otroc ima pa tole zelo rad. Korenčkova. In marsikjer ne ve, da je to korenčkovo. Po okusu je lahko marelčna. Vsaka gospodinja ima sicer svoj okus, svoj način priprave in peke ter seveda svoje zamisli za izdelavo pirhov. Domišljija ne pozna meja in vsako leto presenetijo z novimi idejami, a vseeno tradicionalnimi. Pripravimo butrce za cvetno nedelo in potem žegan za Veliko noč. Gremo k velikonočni maši in to je to velikonočen zajtrk. Letošnjo razstavo so domiselno popestrili še s Triglavom z jezeri ter vasico pod njim. Kandidati SDS za evropske volitve so povezovalni in bodo v Evropskem parlamentu delali tudi na področju demografskih trendov, zdravstva ter varnosti in zaščite vseh državljank in državljanov. To je bilo glavno sporočilo srečanja članic in članov ter simpatizerjev obljubljanske regije SDS. Zbrane so nagovorili tudi kandidati SDS za evropske volitve Romana Tomc, Alenka Forte in Davorin Kopše. V Domžalah je potekalo srečanje več kot 300 članic in članov ter simpatizerk in simpatizerjev SDS iz obljubljanske regije. Veselega in sproščenega srečanja so se udeležili kandidati in kandidatke za evropske volitve in sicer aktualna evropska poslanka Romana Tomc, Alenka Forte ter Davorin Kopše, ki so zbrane tudi nagovorili. Seveda boste največkrat slišali, da skušajo vso krivdo za vse, kar se slabega zgodi v neki državi zvaliti na Bruselj. Brusel je kriv. Kako bi vi, gospa Tomc, pripomogla k temu, da nam bo Brusel dal še več denarja? Težko, saj še tistega, kar ga imamo, ne znamo uporabiti.
Tomčeva je tukaj razsvetlila, da za marsikatero stvar ni kriv Brusel in njegovi poslanci, temveč države same. Tukaj ni mogla mimo naše Slovenije, ki je dobila najmanj sredstev od vseh držav članic za mlade in opozorila na nedopustno dejanje Avstrije, ko je 10 000 slovenskim otrokom zmanjšala otroške dodatke. Dodala je, da se z veliko večino evropskih poslancev dobro razume in to je pripomoglo, da so jo podprli pri tem projektu, hkrati pa je izpostavila žalostno dejstvo. Na začetku so bili seveda vsi presenečeni, kako si mi to sploh drznemo. Avstrija se je uprla, bila sem skoraj na prvih straneh skoraj vseh avstrijskih časopisov, naših pa ne, recimo, ki bi me podprli v tem mojem boju. Bolj konkreten dosežek, ki bi ga nekdo dosegel za svojo državo, si Tomčeva težko predstavlja. A vseeno na njo letijo očitki, da nimo glede pranja denarja preko NLB. In ko mi očitajo, da svojo državo v bistvu špecam v tujini, da povem, kaj je pri nas narobe in povem nazaj, da jaz v Evropskem parlamentu zastopam vas, zastopam ljudi, zastopam tiste, ki so bili oškodovani zaradi bančnega kriminala in zaradi tajkunov, ki so bili v bankah in ne zagovarjam bančnih kriminalcev. Kandidatka za evropsko poslanko Alenka Forte pa je dejala, da nas se gleda kot na zdravnika in kot na politika. Kot zdravnik žalostjo in prizadetostjo opaža, da nekaterih evropskih dobrih praks ne uspemo prenesti k nam. Zakaj naši odgovorni ne vidijo tega, kako se da stvari, na primer na področju družinske medicine, rešiti, se je vprašala Fortejeva. Treba je spoznati, da je zdravstvo pravzaprav gospodarska kategorija. Sloni na nekih ekonomskih temeljih. Kaj pa imamo mi? Socialistično zdravstvo, ker na konci vlada določi cene, ki jih bo na to plačevala. Vsak ekonomist in vsak pravnik se nam smeji. Premalo je pa ljudi, ki o tem govorijo. Prav tako se je vprašala, kako je možno, da ob tem, ko smo povezani z Evropo, pa na enem segmentu ne vidimo, kaj pacient potrebuje. Dobro uslugo. Torej, cela Evropa sloni na primarnem nivoju, na zdravnikih, ki so svobodnjaki. Te zdravniki se po besedah Fortejeve potegujejo za paciente s kakovostjo dela. In te zdravniki se potegujejo za pogodbe z nekaterimi zavarovalnicami. Vi greste v Avstrijo, pa piše gor zdravnik splošne medicine, alle kassen. Se pravi, on je dojemljiv in ni nobeno privatno zdravstvo, kar naša levica straši, ampak je urejen sistem mreža, ki ima seveda svojo ceno, svojo kakovost in kjer velja trg konkurence. Ko če pravi, če bi v SDS imeli mandat za oblikovanje vlade, bi zdravstvo šlo v čisto drugo smer kot sedaj in ne bi bilo stisk, ki jih imajo danes ljudje in zaposleni v zdravstvu. Nimamo ne strategije, ne kadra in ne vemo, kako se tega lotiti. Evropa ima rešitve, torej tudi tukaj lahko evropski poslanec pomaga tukajšnjim odgovornim, da se te dobre prakse čist na drugem nivoju implementirajo in da nehamo poslušati levico in te gospode, ki nas dejansko vodijo v venezuelski sistem. Ker so tudi nezakonite migracije vse bolj pomembna tema za Slovenijo, pa se z njo želi ukvarjati Davorin Kopše. Ta si želi, da se uresniči želja Evropske ljudske stranke in prizadevanja, da bi zaščitili zunanje evropske meje, da bi vedeli, kdo prihaja v naše kraje, kdo biva z nami in da bi bili varni. Vključil se bom vse, kjer bo mogoče v tokove oziroma aktivnosti, ki bodo povezane z preprečevanjem terorizma, kar nas posebej ogroža. To prihaja, seveda, zdaj ne moramo več zanikati, z migracijami, z nezakonitimi migracijami. In če želimo, da se ohranja stabilna Evropa, ter da imamo perspektivo tako mi kot naši potomci, je 26. maja potrebno glasovati, saj se bo le tako v svetu prenehalo govoriti, da nas je malo, da smo majhni in da nas nihče ne jemlje resno. Sedaj pa se mi v studiju pridružila urednica spletnega portala Nova24TV.si in voditeljica oddaje Iz oči v oči, Marjanca Šajher. Marjanca, prav lepo pozdravljena. Kaj je danes novega na našem portalu, kateri članki se najbolj berejo?
Ja, lepo pozdravljen, Aleksander. Lepo zdrav pa tudi vam, drage gledalke in gledalci. Na našem spletnem portalu nova24tv.si pa razkrivamo, da bo Hrvaška gradila kar 270 km nove železniške proge. Od tega bo 170 km po kraškem terenu, vse skupaj pa naj bi stalo 1,7 milijarde evrov. Medtem pa projekti izgradnje drugega tira na relaciji Koper-Divača, dolgega vsega skupaj 27,1 km, torej kar 10-krat manj, ostaja negotova. Po uradnih podatkih naj bi nas to stalo več kot milijardo evrov. Končna cena konstrukcije še vedno ni znana, projekt je zastavljen koruptivno. Več pa si lahko preberete v tem omenjenem članku. Pišemo pa tudi o tem, da so se na nas obrnile socialne delavke iz Krškega in razkrivamo, kaj jih je tako zelo prestrašilo. Pišemo tudi o mladi kandidatki na skupni listi SDS in SLS Alji Domjan. Nikakor pa ne spreglejte niti tega članka, v katerem omenjamo kviz, torej novi kviz z Marjem Galuničem, kjer se očitno ne morejo izogniti zavajanju. Namreč pri smrti pesniškega veleuma Balantiča so zamolčali pomembno dejstvo in sicer so hoteli prikazati, da je Balantič pač preprosto umrl v požaru, pri tem pa so seveda povsem pozabili, mogoče po naključju, ampak verjamemo, da ne, zamolčati kruto dejstvo, da so bili partizani tisti, ki so Balantiča pokončali z ognjem pri napadu na domobransko postojanko v Grahovem. No, nikakor pa ne spreglejte niti številnih drugih zgodb iz Slovenije, pa iz lokalnega okolja, pa svetovnih novic in niti zanimivosti, sproščeno. Pripravljamo tudi številne nove zgodbe, tako da lepo vabljeni na nova24tv.si. Hvala, Marjanca. Venezuelci so ujeti v smrtonosni kletki, v državi ni elektrike in vode, po agregate in sveče morajo na tuje. Sedaj so se bolj aktivirale tudi južnoameriške države, ki ZDA prosijo naj odločno ukrepajo proti diktatorju Maduru. Poglejmo si še ostale novice iz tujine. Konec minulega tedna je ameriški državni sekretar Mike Pompeo začel turnejo v državah članicah skupine iz Lime, kot so Čile, Paragvaj, Peru in Kolumbija, ki se zavzemajo za politične spremembe v Venezueli. Svojo pot po Južni Ameriki je zaključil s kratkim obiskom kolumbijskega obmejnega mesta Kukuta, kjer zaradi zloma demokracije v Venezueli živi na tisoče venezuelskih migrantov. V Kukuti, kjer se je Pompeo srečal z migranti in kolumbijskim predsednikom Ivanom Dukejem, je predsednika Nicolasa Madura javno pozval. Gospod Maduro, odprite te mostove, odprite te meje, to lahko končate danes, upam, da vam je mar, upam, da vas bo dovolj skrbelo, ko boste videli grozo, ko boste videli tragedijo in boste tako spremenili svoj način razmišljanja in boste zapustili svojo državo. Maduro je 22. februarja zaprl štiri mejne mostove, ki povezujejo Venezuelo in Kukuto, kar pa je več kot 50 držav označilo kot nezakonito dejanje. To se je zgodilo potem, ko se je predsednik državnega zbora Juan Guaido 23. januarja razglasil za začasnega predsednika in začel borbo za oblast z Madurom. Obstaja načrt za svobodne in poštene volitve znotraj Venezuele ter za vrnitev gospodarske rasti za ponovno vzpostavitev normalnega življenja in gospodarske priložnosti za blaginjo znotraj Venezuele. Preden se to zgodi, se mora Madurovo nezakonito in nasilno vladanje končati. In kaj pravijo na celotno situacijo Venezuelci, ki so zaradi katastrofalnega stanja morali pobegniti iz svoje države? Tukaj čakamo na odgovor Združenih držav glede Venezuele, zato ker preveč trpimo, zlorabljajo nas, nimamo električne energije, nimamo bencina in nimamo hrane. Čakamo, da vidimo, kakšne odločitve bo Mike Pompeo sprejel. Tukaj so ljudje, ki imajo veliko moči, vendar pa ne ustorijo ničesar. Tisti, ki imajo res
brezmoč je Bog in čakamo na odgovor. Pompeo, ki je od vseh štirih obiskanih držav dobil podporo, je še obljubil. Združene države bodo še naprej uporabljale vsa gospodarska in politična sredstva, ki so nam na voljo, da bi ljudem iz Venezuele pomagali pri uporabi sankcij, preklica vizumov. Več kot 3 milijone Venezuelcev, približno 10% prebivalstva, zdaj živi zunaj države, saj je to prizadela huda humanitarna kriza. Združeni narodi ob tem napovedujejo, da bo do konca leta 2019 to število doseglo 5,3 milijona. Zato je skrajni čas, da predsednik Maduro zapusti oblast in prizna svoj poraz. Po celem tednu megle in dežja nas sedaj čaka bolj sončno vreme, ki bo zdržalo vse do četrtka. Torek in sreda bosta sončna, temperature bodo visoke za ta letni čas. Poglejmo vremensko napoved, za katero ne spreglejte zanimivosti o festivalu v glavnem mestu Kube. Popoldne bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem večinoma šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 16, na Goriškem in ob morju okoli 18 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. V jutranjem času bo v notranjosti Slovenije marsikje slana. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 3, na Primorskem okoli 5, najvišje dnevne od 14 do 19 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo po večini sončno. Predvsem v četrtek popoldne lahko nastane kakšna kratkotrajna krajevna ploha. Dobrodošli nazaj v novicah. Havana je že tako idilično mesto, saj je neke vrste časovna kapsula. Na Kubi namreč 50 let ni bilo bistvenega napredka, sedaj pa se bo celo mesto spremenilo v umetniško galerijo na prostem. Na razstavi bo sodelovalo kar 500 kubanskih umetnikov in 300 tujih. Poglejmo, kaj bodo pripravili. Konec tega tedna se bo kubansko glavno mesto spremenilo v velikansko umetniško galerijo na prostem. Saj se bo pričela 13. bienalna prireditev, ki bo letos potekala pod geslom Izgradnja mogočega in na kateri bo sodelovalo okoli 500 kubanskih vizualnih umetnikov, kakor tudi 300 tujih. Ideja sani kot absurdni prikaz lokacije, kjer se ob visokih temperaturah topi prav vse, je po mojem kar pripravna za groteskno projekcijo, ki predstavlja delce spominov, delce zgodb. Dogodek bo vključeval individualne razstave umetnikov, kakor tudi skupinske, ki bodo potekale po muzejih, galerijah in umetniških prostorih na prostem. Direktor Havanskega bienala Juan Delgado je tako napovedal, da se bo na primer projekt z naslovom Za zidom, kjer bo sodelovalo okoli 60 umetnikov, razprostiral 1 kilometer po najbolj znani havanski aveniji Malecon, ki poteka ob obali. Gre za projekt prijateljev, kaj ne? Prijatelji so me podpirali v vseh situacijah, kakor tudi institucije. Gre za dober inkluzivni projekt. Prav tako bodo v času trajanja bienala organizatorji pripravili razstave po različnih otoških provincah, katerih glavni namen bo spodbujanje dialoga o mnogih pomembnih vprašanjih, kot so migracije, ekologija in medčloveški odnosi. Po mnenju organizatorjev se želi bienale uveljaviti kot inkluzivna in participativna prireditev. Poleg številnih domačih udeležencev pričakujejo organizatorji tudi močno mednarodno udeležbo, med katerimi so tudi direktori muzejev, galerij in akademiki iz Belgije, Španije, Čila in ZDA. Verjamem, da so za gradnjo mest potrebni ljudje, zato so zame ljudje pomembnejši od mest. Sicer se je pred omenjenim umetniškim dogodkom razvila živa polemika v kubanskem umetniškem okolju, saj je decembra lani v veljavo vstopil vladni dekret, ki v dobri stari komunistični maniri obvezuje vse umetnike, naj svoje dejavnosti izvajajo v sklopu Ministrstva za kulturo. Omenjeni dekret je zbudil dosti nejevolje, saj se je kar veliko umetnikov pritožilo na družbenih socialnih omrežjih, da jim je bila zaradi njihovega nasprotovanja dekretu prepovedana udeležba na bienalu. Slednje so organizatorji že zanikali, ker naj bi bil edini pogoj za udeležbo kvaliteta umetnin in njihova povezava z izbrano tematiko.
Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Čez nekaj trenutkov se mi pridružite v oddaji Dialog. Gostil bom doktorja Andreja Umeka. Zatem pa sledi še oddaja Tema dneva, ki jo nocoj pripravlja Marjanca Šajher. Toliko za enkrat z moje strani. Želim vam prijeten preostanek večera in lahko noč.